Ena izmed težav toplotnih črpalk zrak-voda je njihov hrup. In glavni dejavnik povzročitve hrupa toplotnih črpalk zrak-voda sta kompresor in pa ventilator. Zakaj pa so toplotne črpalke Kronotherm linije DAB tako tihe oziroma tišje od konkurence? Zato, ker uporabljamo velike, visokoučinkovite ventilatorje s posebnimi bionično oblikovanimi lopaticami, ki pripomorejo, da je ventilator tišji od običajnih. Prav tako je velika prednost naša velika čelna površina, ki nam povzroča zelo majhen tlačni padec, zato se za doseganje želenega pretoka oziroma potrebnega pretoka zraka ventilator vrti z bistveno nižjimi vrtljaji. Vrti se med 150 in 350 vrtljaji na minuto, kar smo tudi verificirali v lastnem laboratoriju. Uporabljamo tudi posebno in dovršeno ohišje ter materiale za absorpcijo hrupa in vibracij kompresorja. Da pa se v danem trenutku ventilator in kompresor vrtita z optimalnimi obrati, poskrbi napredno razvito krmiljenje. V sklopu razvoja toplotnih črpalk v podjetju Kronotherm ničesar ne prepuščamo na ključu, zato poleg vseh konvencionalnih testiranj opravimo tudi mnogo takšnih, ki jih srečamo v naravi, kot je simuliranje burje, vetra, sunko vetra, zato da lahko postavimo na koncu toplotno črpalko kamorkoli. Vse skupaj pomeni, da boste kot uporabnik toplotnih črpalk linije ADAPT imeli najtišjo toplotno črpalko zrak-voda.